super. Malo trenerji zabušavaju, ampak dobro. Priložnosti bi se rad zahvalio Kiglaškem klubu Kamnik jer nas je povabio na tole druženje. Mislim da je to zanimljiva stvar i da bomo prišli še gdje. Ja, vedem, da so nekateri zelo dobri, da nekateri, ki so iz Kamnika, mislim, da večkrat vadijo in to se jim tudi pozna, vendar pa jih bomo na konc premagali. Zagotovo. Če bi še dve ure tle bili, bi že mi hudo konkurenco imeli, dobro, da niste, da na včeraj niste zagrebili, malo se kje sem, malo zarez, ampak v glavnem vidite vam, da ste resni športniki, da zelo hitro dojemate posamezne detalje, da če vam bi več stvari pokazali, moram bi bilo še hitrej, ker nekateri ste ene zadeve poskušali narediti, seveda je pa, tako tudi v vašem športu, je tudi nekaj vsej finesa. Kiglaški klub Kamnik bo letos praznoval 60 let, mi smo ostali leta 96 brez kegljišča. To je bila ena od teh tumpari, ki je v Sloveniji kar veliko. Tole je klub delal s prostovoljnim delom, pa sam. Mi smo preko sponzorjev in lastnega dela prišli do tega objekta. 2-5 sem ekipo ponovno prevzel. Mi sem napisal nek program, da bomo v 10 letih državni prvak. To je bilo takrat malo za hec, malo za res, ampak v 9 letih smo bili pa res. Tako da letos smo to naredili, bili smo dvakrat drugi v prvi ligi, enkrat četrti pa enkrat šesti. Pripravljamo pa ravno tako, v bistvu treniramo trikrat na teden, pa tekmo. Bazične priprave začnemo tam 20. julija, za september imamo test pri, igramo pač Evropsko ligo. Drugače pa jaz vam želim čim več uspehov, pa čim manj poškodb. Hvala lepa za obisk. V imenu nogometnega kluba se pa mi zahvaljujemo za prelep sprejem. Blazno spoštujemo, kar ste skupaj spravili in vam čestitamo za uspehe in upamo, da boste v tem šlo tudi nadaljevali. Hvala lepa, jaz pa sem tam čim.